喝掉你别摸摸那锅煮摸这个玩意Bil sem danes v trgovin. Aha. Hotel plačat. Sploh ni bilo tako velik. In jogurt. Pa ena kajzerca. Pol je naredila sik-sik s kartico. Rekla gospod. Tale kartica je prazna. Zdaj ima take ogromne škarje. In naredila tole pred malo. Kao v filmih. Sploh mi se vedo, da v strojeni delajo. Tako, šk, zlato, moja kartica. A ti kaj veš o tem? Nič? Oh, fuck. Jaz sem pasoš zgubil. Zakaj si kovici vrgul? Ja, kadil sem, pa hodil sem pogledat, kje sem, pa če ne vem, zakaj. Padel mi noter. Butel, kako zdaj če Schengen prišla? Ja, ne vem. Jaz sem mogel nazaj. Ja. Sem mogel iti nazaj pač. V Ekvador? Ja. Sveš, ko je bil slabo v Ekvador. Pa ja. Mi se bi popikal od skomarjo. Ne, mamu, tam sem pento. Posodila, sem se lahko vsaj zoblešt kupil. Ja, ni zakaj? Samo za te pikce nisem zihar. Mislim, da ti čist pašel. Rekli so, da moramo biti športno elegantni na prireditvi. Pa te lepe superge imaš. Te lepe. Samo je vsaj skupaj pašel. Ja. Lej, ne, pač men to ni všeč. A ti potrk malo, no? Reč pa iti sama naprej. Ne moram. Jaz bom na WC-ju vstal. Ne moraš se skrivat tukaj 14 ur. Lahko, veš zakaj? Zakaj? Tukaj pač, tukaj mančike kle. Bom kadil, ka? Ti mi prinesla prestice v ubici. Prosim. Prosim. Stavki iz klobuka. Tukaj. O, the best. Kaj je stavki iz klobuka? Vas bomo zdaj prosili, da nam date 10 do 15 stavkov. Jaz si bom napisal na tole, na te lističe, oziroma nekdo mi pomagal. Bi da videl pomagala. Vsak naj vzame pol teh listov. Imamo več kulijev. Kako si pa to zamislil? Jaz sem zdaj ljudi sprašoval, da mi dajo stavke. Razne trdilne, vprašalne stavke. Naš Jure in Tina je pisala na listič. Potem bom pa razložil naprej, kako se to igro igra. Tako da publika, ali imate kakšen stavek? Povej. O ne, moj maček je na drevesu. Imamo kakšen stavek naprej?
Skok iz stolpnice. Kako? Skok iz stolpnice. A to je stavka, to je kakšna športna panoga? Kako razameš? Skok iz stolpnice, nek licaj. Imam kakšen vprašalen stavk. A si danes kaj jedu? A si danes kaj jedu? Skok iz stolpnice. A bi bloh na vici? Kukaš na vici, ja. To sem tudi napišel. Bomo napisal. A si danes kaj jedel in ta drug stavk je, a grem lahko na vici? Imaš jedu. Ste se organizirali? Ja. Še naprej. Ti sem? Pa ne spet salama. Pa ne spet salama. Mam je? Naprej. A lahko... Ha, zmenite se. A lahko rešite mojo mačko? Kaj ste hodili? Si domačka, sej super, ampak kaj ste hodili? A si ti tudi hodil korenčkov sok? A si ti tudi hodil korenčkov sok? Zdaj smo v vrtcu. Naprej. To si korenčkov. Še kakšen trdina stavk. A si ti mačka? A si ti tudi mod padu, je vprašan stavk. Čaka, si ti tudi korenčkov sok hodil? Dober blend dveh stavkov. En trdina stavk. Kako lepa slika, to je trdilen stav. Ja, kako... Moja hiša je najlepša. Moja hiša je najlepša. Jaz mislim, da bom imel po vseh po dvakrat, to veš. Ja. Dobro, bo pa dvakrat. Bomo še boljši stav. Moja hiša? Je najlepša to. Napiš? No, povej. Ok. Ali boš jedel bosanski čevapče? Ali boš jedel... Dej nared to trdilen stav. Ima fulje hrane. Jedel sem bosanski. Jedel sem bosanske čevapčiče. Dobre. Boš še stav? Povej. Rad bi pil. Rad bi pil. Rad bi pil. Napiš ti me, no. Evo. Še kakšna stavka? Noge mi dišijo. Noge mi dišijo. Noge mi dišijo. Še kle, tukaj imamo. Še kakšna stavka? Gremo drsat. Kako? Gremo drsat. Gremo drsat. Gremo drsat. To je zelo... Ne znaš mi se. Drsat. Mam jaz. A ja, zakaj sem dan klubu? Zakaj sem slabo kuro? Kako sem dajte tukaj? Jaz mi dišijo. Domov, klicaj. Konc, gremo domov. A že zdaj? Ne še. Je že dovolj? Še enega imamo. Še enega imamo. Zadnji stavek, kako? Krivulja je v obliki kupida. Krivulja je v obliki kupida. Česa? Kupida. Ok, imamo se prav približno 15 stavkov. Zdaj pa tako, mi bomo igrali prizor in tega prizora lahko improvizator iz tega stavka, iz tega klobuka povede stavke, da bo pravil, ne da lahko, more. More ga, ampak ne skupaj. Ker če ga naoš, greš tam. Greš domov! Super, se razumemo približno na minuto, kaj se ne. To je en dolg, več kratkih? En dolg, en prizor bo, bomo videli kam pridemo. A lahko en medosebni odnos? Pacient in zdravnik. Pacijent in zdravnik, je to vredi? Super. The best. Ok, ko boste dali aplav, bomo mi začeli. Rad bi pil. Rad bi pil. Veste, da v operacijski ne pijemo. O, gospod primari? Ja. Glejte, gospodična si je zlomila nogo na smučanju. Aha. Ja, gre za... Skok iz stolpnice. Ne, ne, smučanje, smučanje. Aha, ne iz stolpnice. Ne, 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 skok iz stolpnice je tukaj. Samo še poščki človeka. Ja, ja. Doktor, ne vem, kaj narez, toliko enih polomljenih nog. Zdaj je prišel en pacijent. Možda ne veste, kaj je naredil. Kaj je naredil? Ne bi rad omenjal, ampak domov! To je rekel, prišel je, samo domov hočem, domov! Tukaj je zlomljen! Domov! Ampak smo ga uspeli sestaviti. Tudi taki pridejo, ja. Vendar potrebuje psihološko posvetovanje primari in vsi dobro vemo, da... Da na urgenci tega nimamo. Ne, vendar, če že kdo, boste vi lahko pomagal. Tako je. Človek je totalno... Imam bogate izkušnje iz psihologije. A gre lahko na vece? Gospod primari, bolnišnica je vaša. Hvala. Gospod kirurg. Gospod Ivančič. Primari je išel. Primari je išel na vece, potrebno. Domov! Ne, nič. V redu je. Ste mi obljubili
psihološko pomoč. Ja, sto ste tukaj. Samo moment, prosim. Primarij bo vsak čas tukaj in vam bo pomagal. Hvaležen sem, da sem lahko tukaj, da ste me... Ne, ne, sem jaz. Moja slika. Ja. Tako ste me sestavil. Ja, grozen je bilo. Bili ste v bistvu posod, ste imeli kostiša, v rok ste imeli od noge in... A lahko rešite mojo mačko? Primarij, nujno! Nujno, slabša se mu! Kako? A se mačke ni rešilo? Krivulja je v obliki kupida. To sem že videla. V redu je. Kje je moja mačka? Mačka je v redu. Kje veste, kaj sem skočil, sem še njo... Zapisval. Ja. In kako se počutite ob tem, gospod? Ja. Kako lepa slika. Grozno je grozno. To vam lahko kar domov damo, pol. Ampak... Ne počutim se... Počutim se, kot da bi bil... Se ne počutite... Iz večjih del. Ne počutite se cel. Ja, tako počutek imam. Ve, primari ve. A si ti tudi korenčko vso hotel? Ja, kako veste? Dobar je, dobar je. Jaz sem bom kar usedil. Ve, da je sestavljen iz petih ljudi. Ja. Kako? Nisem slišal. Sestavljen ste iz petih ljudi. Vsi so bili uslužbenci v sokarvi. Na fruktalu. Fruktalu. Vrlo smo vas pa poštukati. Ja. So si me... Čudno vaše zdravljamo. Kosti so bile enostaven prah. Roko, kar črno pa. Ampak vse, saj življenje ste mi rešili, zato bi... Ja, zato... jaz ne bi tako hitro. Noge mi rešijo. Sem izdel, da niso moje! Moje niso rešili. Dovolj, primari, povedaj pomojva. Moja hiša je najlepša. Pa ne spet salama! Veste kaj, jaz sem občutek, da se vi tlele naučujete, da sem jaz kukar vaš eksperiment. Vi ste naš najboljši eksperiment. A veste kaj, a si danes že kaj jedu? Gospod primarij, ste vi kaj jedu? Sem ja, sem šel malo. Pa ne, spet salama, no spet bom mogel salamo rezat. A si... Kaj delate? Salamo režem. Jaz nisem lačen. Jaz sem tukaj zaradi psihološke pomoči. Dobar, bom dal korenčkov sok, no, tudi. Jedel sem bosanske čevapčiče. E pa ta salama. A te zdaj, vi vseb govoril, bomo v men govoril. Veste, hvala. Gospod, to ni bolnišnica. Kako? To je navadna kuhna. Ja, videl sva kuharja. In vi ste res najen eksperiment. Mogu samo povedati. Drugače se ne bo nikoli rešil tega. Gremo drsat. Gremo drsat. Življenje ste mi rešil. Puste to. In jaz bi se vam rad oddolžil. Spite sok. Mari? Kaj pa? O ne, moj maček je na drevesu. Pa bomo rešil, da bomo mačko, ja. Gremo drsat. A bi mi vi dal svojo mačko, če jo rešimo? Ja. Pejte, gospodje. Srečen sem. Pejte, gospodje, pejte z nami. Gremo. In... Ok, the best. Ja, kukar smo rekel, zdaj bi čas mečkan za izzive, ne? Danes se bomo sprobali v režiranju, ja? A veste, kaj je režiranje? Mogoče. A veste? Režiranje, veste, kaj je biti režiser? Ja. Vsak izmed nas bo enkrat režiser, se pravi, bo dirigiral druge ostale dva na odru v nek prizor, v neko zgodbo. Če to vamo všeč, no. Ok. Ok, the best. Kdo bo začel? Tina. Jaz sem prva režirala. No, the best, pa daj ti prva režiraj. Ok. Kaj pa si pripravila za nami? Jaz imam pa ful rada znanstveno fantastične filme, ki se dogajajo tako v vesolju nekje. Tako da vidva bosta na nekem planetu, kjer je pač razvito življenje. Okay. Ampak zdaj na temu planetu, ta planet se razlikuje v nečem od našega. Kaj bi bil tako nek čudna stvar, ki jo tam počnejo ali pa so navajeni delati? Jejo druge. Jejo en drugega. Jaz. Ja? Da
če si sam glavo odtrgaš, da ti na nov glava zrasti izune glave, pa poj rad na telo. Ama je zelo dobre. To. Ama vsak dan jejo pico. Meni je to tudi the best, da imamo glave, ker zrasejo, pa da jemo pico skozi. Ja. Okay. Kaj pa en odnos med njima, kaj sta ona? Ljubezen. A lahko en poklic? Daj še sti. Poštarja, vzlitelja. Gasilca. Policija. Pošta. Ne, gasilca, meni še že gasilca. Kako? Robert, moj brat! A sem te prestrašil? Mečkan pa res. Ej, sorry, se ti bom odložil. Oh. Margarita! Pa ne Margarita, ona ljubša. Jaz to bo na nas dal nič gorel. Jaz mislim, da danes pa zih ne bo nič gorel. A kaj bo zgorel danes? Drevo jaz! Hiša! Hiša! Čekava hiša! Stavba! Bazen. Gasilska hiša bo zgorela. Gasilska hiša. Kaj? En čik. Ne smijem tle odkazit, veš. Ampak, daj. Daj, no. Kaj glih moj rojsten dan. Nismi se čestito. S tem mislim, da sem jaz pozabil. Ne vem. Cel dan te čakam pa. Ta daril pa nič. Mislim, vse pica, vse dobro tam. Za miš. Za miš. Mišiš? Ja. Ok. No, kva je? Čakam. Jaz bom odprl oči, gledaj, jaz ne bom čakal prodok. Ključi. Nova glava. Brez akon. Taj kar grda pismo. Ja. Imaš zdaj že koliko od osnovne šole. Ja. Pač slišal sem zanč, kaj si punci govoril, da pač bi rad novo glavo. Mark, bolj reagiri, ker to je full big deal, da ti je full dobra glava dal. Wow, modre oči imam. A to lahko vrži v stran? Ja, itak vrži v stran. S cigaretom vred. Wow, pa steklenke česa nima več, kar vidim na oba. Se zanimivo, ne glede na to, da imamo to glave kar nekaj časa trajalo, da si novo dobil. No ve, se ni spomnil na to. Glej, da jem še en kurček. Imaš kaj plano za danes? V bistvu, jaz sem mini zabavo pripravil. Manj kaj pivo. Pa te, modra plamena. Ja. O ne, to pa ni čak. Gori. Ja, gori, ja. Mojo glavo svrgu. Da. S čikamu paču. Na pilanik za papir. Kako s to naredil? To je zares! Ja, ja, ja! Ljudaj no, prid cil! No, še nisem navajal, ti uči! Samo! Kaj šta bo gori, no? Tvoje žurke so res the best. In res! Bravo! Okej, jaz bi naredil nek piratski film. Nisem film, piratski, nekaj piratskega. Pirati s Karibov, ne? Ja, morate se mečevati. Ok, začne se tako, da se mečujeta se. Ampak, a lahko damo jima ime? Ja! Zdaj pač te piratska imena so zmeni nekaj. Ne, jaz. Rose! Iznakaženi Jož. Rose! Jaz vem! Rose! Ne, ja! Ne, Jack Sparrow. Okej.
obradec. Ne, pač ti si Rose, ampak dajmo še nek predjevnik Rose. Kakšna Blond. Rose? Blond Rose. Blond Rose, ti je to všeč? Blond Rose? Ja. Ta bo pa Jack, samo dajmo še en drug predjevnik Jacko. Če bi Jack spelal v slovenščino, da bi... Jack Sparrow. ampak keče, da vidva se naladi in ti si učitelj od Blond Rose. Ja. Okay, the best. In dajte en aplavz. Se me čujo? Me čujete se, me čujete se. Okay. Ti si učitelj, učiš jo. Učiš jo mečevač. Rose. Zdaj eno roko se... Saš kaj? Na živce mi gre. Rad bo malo glasbe. Aj, pa ljubi! Muzika! Ljubo! Dobro sem, dosta. Starom se. Vi ste tako dober učitelj. Ja. Jack Sparovni. Sem ja. Ok, Jack Sparovni, zdaj boš ti povedal, da v bistvu... Da ti je ona kot hči, čeprav je tvoja hči in da jo pač boš zaupal oziroma jo boš pol, kad ti enkrat greš v piratske nebesa, boš dal ladjo njej. Znači, kaj dosti se ne dogaja na morju, a ne? Kar dolg čas loh rata. Znači, trgovskih ladij že dva dni. Znači. Da bi kje ropal. Čekaj, jaz moram malo šparat. Nač mi šparam. Sam nač ne zapravljam, sam rad kupičem, pa pa nač ne zapravljam. In se ja. Ne počutim dobro. In pa je sam ladja težka, pa težko gremo naprej. Pa rad pismo, ja, Kri se že posušila ja. Na tel moj majc. Jaz rabim akcijo. Ok, v daljavi je ena mehna ladja. Kaj boste zdaj uropali. Aj to je ena mehna ladja. Ja, pa je. A misliš, da imajo kaj gor? Lej, če nimajo, bo pa saj, jih bo pa saj pobila. Ho, to. Ti, ej, priprav ta črno zastavo. O, ja. Pa ono pesnico zdravim, prosim, no. V srski smo mi pirati in se bojimo vseh nobenih se ne bojimo. Ok, ne, dejta to tako, na, v ena usta. Strašni. Ne se jih bat. Tu če imajo pištole, ne streljajo. Ti samo prid. Čaka! Ok, Sparovni Jack, zdaj ti zaupaš neko zelo pomembno logo, ker se ti ponavad upravljal, ko je prišlo do teh ropov pa pobijan. Zdaj bo pa ona pač to nalogo prevzela. Mislim, brez sem te gledal, kako se dobro me čuješ. Ja. Škaj? Tale ladje je dosti mehna, a ne? Sem razmišljal, da peš šel malo dol štet v dnarčke. Pa da ti samo skočeš, pa kapitanom glaviš. Kaj praviš? To bi mi zaupil. No, zdaj sem to zmej jaz delal. Kašno čast? A bi? Ja, bi. Prav. Ok, stop. Zdaj bo pa on šel v palubo in zdaj na tej ta mehni ladji je nekdo. Kdo je na tej ladici? Njena izgubljena sestra. Ne! Tale kral, v tej deželi. Na mehni ladji je kral. Okej. Sparovni Jack gre dol v palubo štet in ti greš zdaj, ti boš igral še kralja. Ne. Ja, ne, ti ga boš igral. Jaz sem že se. Ej, tu sem, mislim, da boš zmogla, no. Grem jaz preštet tole, pa ti pa glavco. Pa prinesi jo, no. Okej. In Rose je stopila iz ladje in skočila na krov male barke, kjer se je pod plahto skrival nekdo.
Kralj, ampak bomo zvedali, no, ti ne veš, da je kralj. O, Marija! O, gusar. Vi ste pa malo prelepo oblečeni za trgovskega potnika. Ne, jaz sem trgovski potnik. Mislim, nisem, jaz sem berač. Aha. Nobenega denarja. No. Vesto ima denar, sam ne me ubiti. Bom pobrala denar, k... Tole je tale skrinja. Nam šlo z eno roko, gospa. Kolik zlata! Jaz to je vse, kar imam. Sam ne me ubiti. Ti za te točke spoznaš, da je on kralj. Ker... Tle je tudi krona vmes. Shit. Ampak to lahko? Ste vi kralj? Jaz vas lahko vzamem za talca. Ne, sem vedel. O, ja. Ne. Kolik bomo zaslužili zlata? Prosim, a se lahko kaj drugat zmenil? O, ne. Z mano greste, na ta veliko ladjo. Ampak, gospodično, aha. Jaz imam doma, s tem, ki sem doma, ja. Imam tisočkrat stok zlata. Sve to. Če mi prizanesete, vam ga dam. Ampak, kje je moja garancija? Ja, jaz sem. Sej za to greš z mano, ampak, na ladjo s mano. A bi se vi s celo posadko radi delili ta dna? Zakaj ne grete z mano? Pa greva skup s tole mojo barčico. O, ne, hočete me prevarati. Tina, daj ga samo praviš, zakaj on hudiča je na tem mehni barki z vsem tem denarjem? Zakaj ste sami na tem mehni barki z vsem tem denarjem? Ah, lovim ribe. Aha. Ne, ni res. Bežite od nečesa. Bežim, ja. Svoje žene sem pobegnil. Ja, se veste, ko je. Pač ljubice sem mu. Aha. Pa me je pa dobila. In kralj se ustraši svoje žene in gre. Ja. Zapusti kraljestvo. Tak sem. Pač... Ne vem, če bi vam prizanesla. Takemu strahopetcu. To imate pa... Santina, zdaj ti ugotoviš, da on bi bil v bistvu lahko ful dober pirat. Tukaj zdaj že tako. Imate prav. Ne smete mi prizanesti. Prizanesla vam bom. Ne, no. Ampak... Vi sploh niste pravi moški. Ja nisem, ne. Pridite z mano na našo gusarsko ladjo, pa boste videli, kaj so pravi moški. A iz vas bomo pravega moškega naredili. Ja. Se mi drugega ne preostane verjetno, ne gledi na to, da imate sabo. Ne. No, prav, pa grem. In... Kaj sem bil jaz? Jure. Kaj pa imaš ti? Jaz bi pa rad, da mi poveste eno zgodovinsko obdobje. Stari mi. Ali pa drugač, en zgodovinski dogodek. En dogodek se je res zgodil. Druga svetovna vojna. Troja. Druga svetovna vojna. Industrijska revolucija. Vam je kaj od tega všeč? A ti si režiser? Pa vaj vprašam. Meni je druga svetovna vojna sem všeč. A ja, pa te? Ne? Niti ne? Stari vek. To ni bilo predlog, tako da ne snimo tega. Imeli smo industrijsko revolucijo. Ta je meni všeč. Ok, industrijska revolucija. Jaz bi videl nekaj o industrijski revoluciji. Kaj da? Kaj to sploh pomeni? Kako se je začelo? Ti si videl sta človeka, ki sta zaštartala vse skrb. Ampak mečkem drugače, kot se v resnici to zgodilo. Ok. Kar? Si spet matraš. Sam delam, kujem. Tele žeble, hiše delat, pa kone kuvat, pa... Viš, kaj sem jaz don sanjal? Kva? Da bi lahko tako naredil eno napravo, ka bi sama žeble kuvala. Kva? Ja, pač namaz, da ti to delaš. Ne razumem. Pač tako... Zdaj je zmer človek delal. Kva ti govoriš, ne, stroj ti bom, pa to? Ti bom narisil. Kva pa je to? Pa je... To je parni stroj. Parni stroj? Ja. Ne razumem. Ti ne razloži, kako si lahko v treh potezah narisala
Parni stroj. Tako tukaj je para, tukaj je pa tako stroj, kaj dela. Ja, zdaj razumem, ja. Ja, samo to ne mogoč. Veš koliko ljudi bi rabila, da bi tok železa prekoval, pa naredil tak stroj. To je vse preveč novo. Boh me dej. Jaz sem preprošljal, jaz bom koval naprej. To bi bilo lahko najno življenjsko delo. Moje življenjsko delo so tili žebli. Poglej jih, ko so lepi. Vsaga posebej, vzamem si za vsaga 10 minut. Ti si mejhen človek, tako kakor so ti, tvoji mejhni žebli. Ne razmišljaš. Ne zdal. Poglej, to je res celo moje življenjsko delo, ta škatla, žeblo. Mark, pojdi v omaro, pa vzem ven en načrt, ki si ga naskrivaj zdaj par let delal. Hči moja, ki ti moram pokazati. Aha. Doš videla, odkud ta tvoja domišljija prihaja za tele parne stroje, pa to. No, pokaž mi. Imam čist sortiran. Ej, tam prim, poptegaj. Tole je London. Wow. 18. stoletje. To sem vse sam narisal. Vse zdizajniral, poglej. Temu se reče tovarne. In hlede, na reki Temzi, se voz parni stroj. Parni stroj, kaj sem ga jaz narisal. Ja. In da to so samo sanje pa domišljija, to je nemogoče izvest. Fuda, jaz bom naprej koval. In ti boš naprej krompir ubirala. Tako bova žvela. Ne, nič ampak, ni ampak. To je noro, to je norost. Boh ne dej, da te kdo z cerkve sliš. Da kaj načrtuješ. Ampak videla bi se jim moral upret. Ne moram se upret. Ne moram se upret. Župnik je rekel, da me ne bojo vzel gor. Če s takam neumnostim okrog hodil pa govoril. To je 200 let dela. To je 200 let. Kaj pa? Če gremo v Ameriko. Kjer je prizor smo že? Bila smo na začetku prizor. Na enem planetu, kjer si glave menjajo. Okay. In zdaj ne vemo, kakšno žurko bo Mark za rojstni dan. Potem smo imeli moj prizor s pirati, kjer je kralj, pa so ga povabili na palubo. In pa prizor dveh kovačev oziroma kmetov, ki načrtujeta industrijsko revolucijo. Ok, zdaj boste vi izglasovali enega mena, ne? Oziroma dva boste žrebali. Dva. Ok? Ok. Ok, kako to naredimo? Ja, ne ploska za tistega, ki nočem videti. Ok, če nočete videti prizora, če vas ne zanima, kako se bo nadaljeval prizor o industrijski revoluciji, ploskajte zdaj. Vladeš. Okay. Če nočete gledati, kako si glave Mark menja, ploskite zdaj. Okay. Če nočete videti piratov in kralja, ploskajte zdaj. Ok, to je zdaj. Okay. Okay. Kjer je izpadl? Pirati. Nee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 
Okej, da ves. Žebi se spadem, industrijska revolucija ni več. Doj, tu sem doj režiral, to si ti režiral. Zdaj sem jaz, pirate naprej. Okej. Zdaj Tina, oziroma Blond Rose, pripelje kralja na palubo. Vendar ne ve, ali bo šparovni Jack sploh odobril to. Tako da mora malo najprej pretipati. Tako da skrije, kam skrije kralja? Usod z pirom. Usod z pirom skriješ kralja. In pol pride šparovni Jack na pač kašteje denarje pride gor. Ok, akcija. Kaj pa so te ni sodi? To pa ni taka guza s kralja, jak sem si jaz predstavljal. Kje pa je kapitan? Gospodje, pa denar šteje. Sam zdaj, jaz sem njemu obljubila, da mi jaz vas obglavila. Ja, to ni Melošič. Tako da mogoče boljš, da se je sprva bal. Zmenam z njim, če je to v redu.
Dajte, no. Pa, a lahko sam v ta sod stopite? Lahko sam, eno prošnjo imam, ali ja? Lahko krono dobim nazaj. Ja, pa bojo vsi takoj vedeli, da ste krav. Okay. In zdaj pa stopiš v sod in iz soda ven pluškne za točen tvoj volumen tvojega telesa pirat. Sam zdaj moraš biti pir, da jo lahko dihal. In zdaj pride Šparovni Jack gor. On je preštel denar. In Tina, ti moraš zdaj pripričati njega. Jack! Gold roll, Blond rose. Blond rose! Šparovni Jack! Kako je šlo? Dobar, dobar! Kje je glava? Ful zlata sem prinesla. Zlato! Aha. Ampak tebe me vena glava. Krona. Ja. Mm. Ja živim, kam bomo dala to krono. Ja. Na uno glavo si bo. Ja, ja, ja. Kaj pa imaš? Ja. Do, a v bistvu sem šla gor na uno ladjo, a ne? Ja. In pa mi je ta model kar dal to skrinjo. In pa si mu... V bistvu, on je ta krivež, on pred svojo ženo beži. To spomnite prav moški. Se začu! Ampak, jaz sem rekla, te bo ga mi sem pripelat, pa ga bomo naučil, kako biš moški. A je ta človek še živ? Ja. Ok, Šparovni Jack, da se ti odločiš, da boš šel hitro dol na ladjo, pa ga pokončal. Pač ne veš, da je v sodu. Razočaraj si. Zakaj reči o meni Šparovni Jack? Zakaj? Zato, ker nikoli nisem šparal tega rezila. Eno anekdoto povej. Enkrat. Kako smo v časah enega učenca? Ja. Ta učenc je šel enkrat na eno mehno ladico. Aha. Še kaj je naredil, baraba? Na palubo je pripeljal... ujetnika. Ta šok je mene videl, ta šok se je mene zapomnil. On me lahko oblastem predal. Še kaj sem naredil? Kaj? Ubi glave! In njegov! Šek! A to hočeš, ne? Še dobro, da ga nisem pripeljala. Sam ga bom pokončil. In zdaj si dol. In takrat se sod pira od... Prised. Ja. A ste v redu? Super! Ok, Rose, zdaj pa kaj boš storila? Ne, zdaj mi povej folku, so da vem. A ga boš rešila, a ga pač... Rešila ga bo! Ok, dobro, the best. The best. In zdaj moraš ti rešiti situacijo, Rose. Zdaj vam bom malo kave skuhala, da se streznete. Lej, dajte. To ni vaša ladja, dajte rejši. Moje temle, pa jen čutim, ja. Gor pleza. Ja. Dajte, je rokavo. Ja. Dost dobro, kavo. Bole, moj kapitan je rekel, da naj bo oba dva ubil, ker sem vas god preparala. Kaj me je? Šel vas je obglavit na vašo radio. Pa zaba. Ti me že dal, prazac. Ko on pride nazaj gor, sva oba dva mrtva. Ja no, to drugače ni tako težko. Ne pride nazaj gor, a? Zdaj pa vidim enostavno ne... Prš gela stela hvašek, ko jambolje pa greva, a? Tina, zdaj samo... Samo v enem stavku povej, zdaj kaj ga hočeš rešiti. Jaz vas hočem rešiti, ko skljate, kaj mu je oče. In re! In prizor. Zdravo. Ok, zdaj je pa tista zabava za Marko rojstni dan. V bistvu je že zgorela. Je zdaj zabava nekje druge. A ja. Možem zgarni. Oj, oj, oči. A shit. Upekl si se mi brazo. Zdaj imamo peklino. Zdaj sem imel akne, zdaj imamo peklino. Brez lasa. A se lov. Pišeš za... Pa eno komi zgoru. Mislim, da bodo banka prej.
Zdaj Jure ima neki izgovor, da gre, pa pride Marjeta, ki je Marko ful všeč. Ja, la, sam še nekaj ne mu rečem. Daj. A pa ti dal meni tvojo glavo, prosim. Samo za don, samo za zdaj, samo za to žurko. Ja, lahko, a ne, sej. Sicer malo boli, ampak če še dam dol, mi nova zraste isto. Ja, ne, ja, okej, okay, imaš problem. Daj, prosim. A pa ti moj nos za ta cajt, a veš? Ja, no, dajva za mene, ki si prepočas raste. Ja. No. Ej, jaz smo mi. Ej, prav. Ej, hajde, čau. Kje je tato samo? Čakam ga, pijem, tle na žugar. Tako ga zelo mrada. Robert, pa kje je samo? Čakam. Jaz sem mislim, da si ti... Robert, sem pa sam. Ja, ti si, ja. A pa dejva se zamenjati, ovaj, da bi Robert, kje je samo? Ne, jaz nisem, jaz sem... Samo to čakam. Ja. Ne, ti si samo. Ne, jaz sem samo, ja. Ampak... Sem, ne, jaz sem samo, ampak sem vam od Roberta podobo. Ok, ti imaš zdaj zelo smo zakomplicirali, ampak bo razjasnil. Ah, oh, Marjeta. Kje je samo? Samo rekel, da... A ti je on obleko posodo? Ja. Marjeta, nekaj ti moram povedati. Samo to ne bo. Drugač... Ja, zakaj pa ne? Pa cej njegov rojsten dan, ampak... Ja. Zdaj Marjeta pove, da je v bistvu Robert Balošečka samo. To sem jaz. A ja. Ti si samo rešil. Jaz sem samo rešil. Ja, še dobro, Robert. Zakaj še dobro? Ker se mi zdi, da sem samo to malo všeč. Meni smo v bistvu ti bolj všeč. Ne, no, pač... Jaz sem že skoraj ženen, jaz sem... Jaz sem za samo ta... ...en daril. To je njegova... glava. Ta stara glava. Pač ne maram. Ne maram ga. Pa sem mu hotel Pa na ušič. Nima grdega obraza. To pa na ušič. Samo je res grd. Ampak samo je v redu, on je res dober po srcu. Men kar piše neke SMS-e pa... Ker te ima rad, ker hoče biti s tabo, ker... Sorry, kdo me kliče? Kdo pa je? Robert? Kaj se tle dogaja? Jaz sem Robert. Kdo si ti? Robert! Ja, evo me. Isti, ja. Ja, regenerira se glavo, do prvo glavo. Super, Marjeta, bravo. Bravo, jaz ti jo pošiljam SMS-e. Pa ti govorim, kot te ljubim, kot te res. Ampak zdaj vidim, da ti nisi nič drugega, kar je navadna ledena kraljica. Prost sem. Ne, ja, prav. Prost. Ti si v bajta zgorela, jaz ne bom prišel. Ti sem se hecala, ker sem rekla, da si grd. Ne, nisi se hecala. A prav. Kaj pa, če daš Robertovo glavo nazaj gor, pa... A ja, to bi ti rada, ne, da dam Robertovo glavo na gor, pa greva pol midla tja, ne? Da si za? Ja. Okay, grej. Ajde, sujemo še ta zaključen prizor in zaključimo in to je to. Tako da... Ostala sta dva prizora.
Če hočete videti naprej, ja, pirate in kaj se zgodi na koncu. Ploskajte, ne, v bistvu ne, kot da moramo jati. Če nočete videti tega. Ne, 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 ploska, da če hočejo. Ja, če hočejo, ja, pa če. Če hočete videti pirate, ploskajte zdaj. Če hočete videti tega brata z glavami, ploskajte zdaj. Feni, feni, feni. Ok, da bez, pirate, gremo naprej, gremo naprej. Okej. Zdaj pa povejte, publika, a sta všla temu šparanemu Jacku ali nista všla? Ja, ne sta! Srečata se! Ne! Šparani Jack in Hrv! Ne! Rose! Okay. Rose ga bo naučila med četrti pol, ga bosta one dva napadla in ga bosta pač ubila in pa bosta ona imela svojo pirat. To... Okej, da best. Vida sta v bistvu všla šparanemu Jacku. Ampak... ne znata voziti dober ladje in zdaj pač Sparrow in Jack na unita mehni ladji se ful hitro približuje. Tako da lahko samo za trenutek vidimo Sparrowega Jacka na uni ladji, kako pač, kako on v bistvu vlada vse in kako lovi. Pozabila sta ta desen jambar, odstegati. Podale. Še malo, še meč. Ja, sem bližje, ja. In zdaj gremo na ta večjo ladjo, kjer pač Jack, kralj in Rose pač zdaj hočeta nekaj naresti iz te ladje. Jaz bom vozila, ker ste čist pijedni. Dobro boste, dobro. Dajte si eno sablo najdeti, ker če na Jack ujame, se bova mogla bojevati. Jaz pa nisem za te stvari, no. Rose, zdaj ti povej malo svojemu očetu, kva je v bistvu... Kdo je bil tvoj oče, pa kaj se je zgodil z njim? Moj oče je bil pomemben trgovski potnik, bogataš. Enkrat smo pluli v Indijo, po svilo. Ko nas je napadla piratska ladja, na nje je bil Jack. Rekel je, oho, ta punčka, izučil te bom, ti boš moja naslednica in me ukradel. Jack je v redu, ampak... Žalostna zgodba. In zdaj ti kralj poveš, kako si ti v bistvu postal kralj. Jaz. In zdaj pač moraš vedeti, da zdaj pač to je ta, pač kako si ti postal kralj, zdaj odvisen, a veš, a boš preživel na koncu, ne boš. Oziroma, te bo ona varovala, te ne bo. Jaz sem postal kralj. Čist po naključju. Mislim, jaz sem včasih s trgovino ukvarjal. Prodajal sem ožigalce, pa... Pivo, pa cigarete. Ni da ni. Počas. In dobim svojo ladjo. Poj, pa... Se veste, ko gre to, kam še enkrat ladjo. Malo pluješ gor pa dol, pa spoznavaš ljudi in sem to pravi ljudi spoznal. Isto ratel kralj. Povej še tis, kako si hčerko svojo vzel. Pa kako enkrat se je zgodilo, da je bila nek spopad s pirati in da pač... Nekaj vas nisem hotel povedati, ker mi je težko o tem govoriti. Takrat sem potvoval, ne? Aha. Ženo sem vsel, pa hčerko. In so prišli, sem večer pirati. Aha. En tip, z leseno nogo. Veste, kaj sem jaz takrat naredil? Kaj? Pustil sem ženo, pustil sem hčerko. Šel sem na en tak mehen čovniček, pa... Nazaj do gradu. To more biti zdaj že... Če je bila hčerka še živa, bi mogla biti vaših let. Takrat je bila pa. Vi ste pa res strahopetec. Ja. Res, ja. Ampak a ti žal? Seveda mi je žal! A ste me nekaj prišla? Žal mi je žal! A če bi se to danes zgodil, bi drugače naredil. Jaz bi se takrat bojeval. Takrat bi se mogel bojevati za hčerko. Ja. In takrat na palubo skoč. Sparovni Jack! Aha!
Kaj pa je zdaj to? Sablo vzem, to je šparovni Jack! Ha! In šparovni Jack, zdaj ti prepoznaš, ne se še začeti mačevati, zdaj samo zdaj čak, in zdaj ti prepoznaš kralja. Veste kaj? Z tega hudiče pa sploh ne rabim sable. Kaj? Zdaj, se ti me ne spomniš. Ja, malo. Ja. In zdaj Sparrow in Jack pove, da je v bistvu Tina oziroma Rose. Da ti ni povedal. Ne. Pred, to mora biti zdaj že ne 20 let. Sem jaz videl. Na trgovsko ladje. Ja? Vse ima od šibice, cigarete. Ni da ni. Smo rekel, pa imamo gor pogledat. Skočim gor. Ha! In vidim. Njega. Pa eno ženo. Njegovo vretano, ne? Pa je bila sicer od cele posadke. Pa eno tako gledam. Rozi je bila mi. In tale hudič, eno tako umetno ladico pa, ušuje. Reku, ja. In jaz sem smislil, da nima ga smisla sploh fentat, tak ga strahopetica. Ok, zdaj pač moraš dati potrditev, da je ona hčerka. Ja. Pa sem pa unata malo vzel, pa sem jo nekak, kar nekak mi prerasla k srcu. Veš, tata mala, to si ti? Rose. Ta tip je tvoj fata. Ja. Ok, publika, zdaj pa določite, kdo bo brez glave ostal. Jack. Rose, Jack ali kralj? Kralj. Kralj bo brez glave. Štirka. Ne, kralj bo brez glave ostal. No, pa da vidimo, ko se to zdaj razpleta. Se moraš odločiti. Jaz sem brez meča, on ga pa ne znal porabiti. Pa boš vzela fotra, ka me je zapustil, ali pa fotra, k te je ukradil, pa naredil takole kusa, kak si. In si naj oba dva hotel obglavit. To sem malo pozal, ja. To je en minus za me. Ja, težko odločitev, ja. Zdaj pa še kralj, zdaj moraš še kralj nekaj popač. Zdaj še on se mora malo izvaliti. No. Tako slab spet nisem. Veš, Rose, kaj sem jaz šu, sem šu za to, ker... ker sem mislil, da bo šla z mano, pa sem pa... Šel, sem. Jaz nisem znala plavat! Ja, no. Ja, ne. Pa še, zajebal sem. Karus, zdaj se ti odločil, moja glava, ali njegova? Ja, Ros, daj ne idemo. Ros, potegni meč. In ga uper, se reče, uper ga v svojo žrtvo. Rus, ampak jaz imam doma imam dnar, imam skrivi dnar. Ne zanima me dnar, pustu si me, pirato. Ja, ampak... Moj mamo si pustu, že drugič. Ja, ampak, namar pa mama, veš kakšen grad boš ti podedvala? Če me... To je moj grad. Kaj jaz umrem, boš imela grad. Ta piratska ladja je moj grad, ne zanima me. Kopno, tvoj denar. Jack je toliko šparvar, mi dva imamo dosti, cel vrej. Mislim, da moraš iti. Ne. No, prav, grem. Sej, čez palubo greš. A na tisto desko? Ja. Kaj pa so tiste plavuti tam od spode? Pa si siha, Rose. Ja. Še zadnja stvar. Ja, še zadnji stavk, ki ga lahko poveš, pride, no mahneš v smrt.
A glavca bom izgleda. Okej, Šparo, ne, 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 tu, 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 Šparo ni Jack. Šparo ni Jack, stupaš do Rose. To je zadnja slika, to je zadnja slika in pa bo kar izkonc, pa brzkan. Daj nekje objema ali pa nekaj, ne vem. Potr si. Bravo, čerka. Nosim se na te. Dame, gospodje! Boštjan Kovač, vlasi! Naslednjič, če pridete na predstavo, nas bo večkrat več.